Juri? Si nekaj razbil prej ni? Ne, v redu. Super. A bi še en čaj, še enkrat se grem vodo? Ne bom zdaj tudi, ker mi šel spat pa. Kaj, greš do toaleta? Ne, danes grem domov. Pa imaš pa še vožnjo? Pa se ni to, 1 urica to je. Ker jutri so me povabili, ker je en dogodek je na Sončnem griču, ne? Pa so še eni iz Španije, ki jih poznam, pa še eni Slovenci, pa eni iz drugih držav, ker imajo srečanje. Pa so rekli, da pridi jutri, da te zagrlimo, ne? Tako da grem po objem, pa bo malo na klepet. Tako, pač to je jutrišnji plan. V nedeljo pa mogoče celo malo srč skočim, bom videl, če mi bo zneslo. Če bo vetra, če bo pa ponedeljek, ne bom videl. Ker ne bo tako mrazno, 7-8 stopinj bi naj bilo 9 mogoče, kar je znosno s temi dobrimi oblekami, ki jih imamo zdaj. Potem bo pa zmrzal spet. Super, jaz pa to čakam. Jaz tudi, mene tudi veseli. Potem grem ven, pa ko se ti dah vidi. V nedeljo pa savno tudi naredim zvečer. No, to te bom pa tudi še izprašal, ker jaz o savni že nekaj časa študiram, sam v klasičnem smislu besede je to, kar bi si jaz vzunaj postavil 20 urjev. 20 urjev niti nimam, niti ne dam. Šotorska savna. Na Finskem, lahko dan. Veš, koliko je dober video, ko so ti Finci, imaš take, reklama finska za savno. Umreš od smeha. Torej, moram ti poslati savno, tole moram ti poslati zobne ščetkice, ok, imam par stvari. In 4 tipi, ki to savno kurijo, to šotorsko, ko so tam, pravzaprav nalaš imajo one brisačke, tako da se malo nit vam vidi, ne. In še tako povejo, we would be naked, but this is, advertisement for global, it's not. Na ta način s finskim naglasom govorijo in predstavijo to savno, kako to deluje. Za umret. Tam v bistvu oni ti vse naredijo. Ti dobiš in klop, ki je zložljiva, imaš različne velikosti, klopce, nadstavki, ki so lahki, da jih lahko preneseš, lahko v avto daš pa odpelješ. Šotor, ki ga spakiraš, ga odneseš, peč, samo potem kamne. Jaz sem šel kar pri nas na pokopališče, pa sem mojstra, ki dela kamne iz teh vulkanskih kamnov, pa sem mu kar rekel, če mi da te kamne. Pa mi je dal, pa sem jih nadrobil in dobro funkcionira. Lahko jih pa tudi kupiš. Že mislil, da si še nagrobni kamen. Ne, to pa nisem. Se sem razmišljal, če je na Hrvojih, kakšne nagrobne kamne, ki so po kopališču odvrženi, da bi tiste zazrekel, ne bom se nič vtikal to, bom lepo šel k temu mojstru, ki tako ima odpadnega materiala. Ja, seveda. Pa mi je še tam, še več je hotel, da odnesem, sem rekel, ne, dovolj manj. Tako. Zakaj misliš, da je pri nas ta golota tak problem? Pa v bistvu niti ni bila nekaj časa. Ful mi je dobro, ne vem, če poznaš film Učna leta izumitelja polža. Ja, to sem gledal svoj čas, sam se ne spomnim več. Tako da se ne moreš spomniti. Manja, ta Sončnega griča, ona je igrala v tem filmu. A res? Ona je v bistvu punca od polža. Aha, ok. Ona je punca od polža v filmu, ona je bila takrat 15, 16, 14, nekaj takega. No in v tem filmu je ena scena tega filma je na Nudl plaži. Aha. In so vsi starši pa otroci, tam ta ona dva hodita gola, pa je scena, ko se ona dva pogovarjata, starši igrajo torok za mizo, vsi goli, ne. In pač ta prizor, to je pač del življenja takratne Jugoslavije bil, ne. In potem pomislim na današnjo družbo, kako je šlo to nekako, da ta golota, da je postala ful bolj tabuizirana kot nekoč, ne. Imaš spet trajbe, ki jim je normalno. Ampak izven trajbov pa je stvar postala ful bolj. Jaz sem recimo doskrat na raznih dogodkih. In a poznaš to eno teozofsko sceno, ki je bila v Gozmartuljku dolgo leta? Ne. Ja, eni teozofi z cele Jugoslavije so imeli srečanje v Gozmartuljku vsako leto. Letos so spet imeli ponovitev, pa nekako mi ni zneslo, da bi šel. Kaj so to teozofi? Kaj je to To je v bistvu Steinerjeva šola, pa Rudolf Steiner. Anyway, ena ta ekipa se tam združila in tam 200 ljudi se je nabralo tam. In jaz sem si itak potem se z otroci zapletel doskrat, in sem jim, tako je pravljica ta nastala. Ta zgodba je nastala, tako da sem otrokom pravljico govoril in sem si to zmislil in so bili čisto navdušeni. No, in z otroki smo šli na reko, na Martuljčico, smo naredili jez malo, da se je naredilo jezero, mislim jezero, tako
bazenček. Ne. In potem smo se tam kopali. Ne. In seveda, pač eni otroci so komot nagi, pa tudi odrasli, pa mamice, pa očki smo tudi vsi bili nagi in se tam vsi mi kopamo. Potem pa ena ženska, ki je imela vnukinjo s sabo, ki je bila pa zelo katoliško. In je ona punčka bila edina v tistih modrih skupaj, v tistih hlačkah. Tako je bilo v njej prav narodno, veš, ker so si svobodni, ne, goli, ona pa mora tisti modrček nositi, ne, in to pač 8 let staro bitje, ne, to je brez veze. In potem na koncu smo jo itak slekli, mislim slekli, ona se je na koncu slekla, pa nismo nič mi odrasli, to so otroci bili, ne, igra pa to. In je dejansko potem tudi babica se malo spremenila, smo jo zmehčali. Tako da, ja. Jaz se v teh krogih gibam, ki nam je to čisto normalno, v enih krogih je pa... No, ker jaz isto, jaz sem tega navajen. Mi smo imeli, ker sem v Kamniku živel kot majhen, je oče naredil bazen. To je bilo takrat tako, bazen. Zgledali ful bogato, ampak se ga je sam skopal, sam naredil, a ne, tako, kot se je tekrat delati. In jasno, ko imaš ti enkrat bazen, so vsi otroci, to je magnet, vsi so prileteli. To je šlo malo na živce. Ne? In se je enkrat spomnil, rekel, ne, tlele ne boste vi zdaj teh hlač prav, tle, če se hočete kopati, se morate nagi. Je mislil, da jih bo ignal. Makaki, vsi dol. No in tako, da smo se vedno skozi nagi kopali in to mi je čist domačene. In edin problem tukaj, a ne, čakaj, kje smo narisala bivališča. Tukaj, če recimo, ker sem pa tudi tako, zdaj ne bi želel pa neke kulturne norme preveč podirati, če tem ljudem ne bi pasali, zato meni tukaj recimo tole se takoj vidim. V skupnostih imajo ful debat o tem. Ne? Ja. Recimo v Nikaragvi sem bil v eni skupnosti, par jih je bilo, no? Ja. Imajo različno urejene te zadeve. Ne? In ena, ki je malo bolj tantrična, tam so imeli recimo, tu je vse normalno, tukaj vsi Nikaragvanci prihajajo, tu pomagajo pri gradnji. Potem je pa meja in piše gor in po špansko in po angliško clothes optional. Obleka, če hočeš, pa če nočeš. Ne? Ja. In to je dovolj ograjeno in zaščiteno, da ni v kontaktu s tem rednim prostorom in tudi ljudi obvestijo. Lej, mi smo taki, mi imamo pač ten tak prostor, ker se ukvarjamo s takimi zadevami, da imamo svobodo in tja pač ne hoditi, če te to moti. In funkcionira. Tako da tudi zelo veliko sodelujejo z lokalno skupnostjo. Ne? In jih je lokalna skupnost sprejela, čeprav na začetku, ker so zelo krščanski, ne? Na začetku je bilo malo, potem so povedali, oni gradijo bolj tradicionalne hiše kot mi. Oni ene inovacije zdaj uvajajo, ki so jih oni pozabili, ko so začeli neke štala hiše graditi za njihovo okolje, ki res ne paše tja. Tile pa zdaj delajo s to trstiko, delajo notranjo peč, ki v bistvu dim spušča v streho, zato da preparira les, ne, kako naša črna kuhna. Tam to možeš narediti drugače, streho termiti pojejo v 6 letih. Ne. Če to narediš, pa jo imaš 15 do 20 let. Ti moraš imeti peč notri, za vlažno obdobja, ki dimi, ki ti streho redno dimi, ker če tega ne narediš, je notri štala, ne, ker je tropsko podnebje. No, in oni to potem cenijo, pa rečejo, a bi vi nam tudi malo pomagali, mi tudi gradimo, kaj ste se tam naučili. In tako da ta nova skupnost v bistvu preobraža staro skupnost, da cenijo svojo kulturo in da gradijo nekaj bolj normalnega za njihovo okolje. Tako od zopšena. Imaš pa druge, recimo v eni eku na Švedskem, ki imajo pa take full free love, Švedska, vem, da je full golotinja, so vsi nagi, ne? In potem mi smo prišli na zadnje gen srečanje, torej ekovaško srečanje, je bilo glih po, kako se že imenuje festival, neki, kot če bi rekel, sextivity, ne, neki takega seks. In so oni mladi vsi skakali goli, polno jih ostalo še na tem naslednjem dogodku, kot prostovoljce pa pomagačev. Tam so se čisto sprostili, tam so bili vsi goli, naenkrat se morajo za oni oblačiti, pa ženske si morajo joške pokrivati. Ne me basati, če ste moški lahko vzgori brez, ženske lahko vzgori brez. Potem pa oni Arabci, pa ne vem, kjer so še bili, rečejo, ki so bili na dogodku, rečejo, ne, mislim, to pa kulturno za nas nesprejemljivo, da za ženske najdejo prav skašajo. Potem pač, kako tako, mislim, kaj narediti? Moja ideja je bila, mi smo pri njih na obisku. Ti Arabci, ima da si tiho, ona bo skakala zgori brez,
Če sem jaz lahko, ja. Tudi lahko. Ko boš pa ti v njihovo kulturno prišel... Ko bom pa jaz k vam prišel, sem bo pokril, kako mi rečete. Ja, tako. Ja, pa je v redu, ne? Ja. Pa ni šlo skozi. Ni šlo skozi. Ampak potem so oni vztrajali, da smo tudi moški smo morali niple pokrivati. Ne? Tako da, smo morali torso pokrivati, nismo se smeli po vročini obleči. To je enakopravnost, veš, če punce ne smejo, tudi fanti ne smejo. V glavnem, tako da ti problemi v skupnostih, ki so malo bolj svobodnjaške, pa v interakciji z lokalnim okoljem, moraš neko črto najti. Ne? Pa prideš Tamero, na Portugalskem, ki je zelo znana potem. Ne. Jaz sem imel, ko sem bil prvič tam, ena Čehinja, ki je bila par tednov šele tam. Pride k meni je rekla, tu so pa vsi tako zmešani. Ne. Kaj pa je? Pa ona reče, veš, kaj je to vedno tako. In to je bilo glih tako, tam imajo take kabanice, ne, take majhne hiške, ki so love huts, tako jim rečejo. Tako da ti lahko tja prideš, pa imaš svoj prostor in pač tam imaš za ljubezen. Ni nujno seks, ne, lahko imaš intimni trenutek, ne, z neko osebo tam. In ta Čehinja, tako je bila ogorčena nad toliko seksualne energije v zraku, pa velike nagovarjanje k temu, veš, ne. In potem je rekla, povzela je problem takole, rekla je, well, you know, s češkim naglasom rekla, well, you know, here you have to be open and open and open. Open and open and open. Ja, koliko sem se smejal. In to jo je motili. Ja, posebej tale open jo je motil. Ja, zakaj pa tja prišla? Pač prišla kot prostovoljka, pa zanimalo je, radovedna je bila in potem, ko si enkrat prostovoljc tam, potem si tam obtečiš za tisti mesec dni, koliko si se zavezal. Ne. Ja. Pa hotela je na tem festivalu biti, ne, in tako, ne. Ampak ta, here you have to be open and open and open. Everything open. In mene je tudi motilo malo, ne, ampak dobro. Ja. Ti imaš še eno knjigo... Ekološko naselje in nisem našel. To ja, ne, pa še v priročnik za uporabo Slovenije. Slovenije navodila za uporabo imam tudi, pa moram iti... Ne, pa sej, to niti nosiš sam. Kje se to sploh odkup? Veš kje? Sanje. Ok, tam me zanima, to moram... Oni imajo na zalogi še. Ravno sem imel ful dolgo debato o tej knjigi z nekom, ki jo je pred kratkim prebral, pa mi je ful vprašanj postavljal. Ja. Tako da... Dobro, ne veš, nisem kaj bila še daljše. Koliko časa smo pa porabila? 3 ure pol. Ni še konc, veš? A še klepeta? Ne, se prav, ja, valjda. Te avtorske so najboljše. Te avtor so najboljše, ja, vedno. Se to pravijo, ne, ko si ti na konferenci, nekje, pa potem, ko se v tistih pauzah med kavo, ne, takrat se najboljše stvari povejo. Ja. Kar je formalno, je kar nekaj. Ja. To imaš še 12 minut. Kaj da? Še 12 minut imaš baterije ali česa? Ne, do 5 ur. Do 5 ur, ja. To pa res lahko. Super. Evo, sva se razpričala. Ja, ampak sem kar si mislil, da bo. Jaz sem se zdaj ogreval s Tonetom. Vsak dan po 5 ur, veš. Ja. Sem prišel že ogret. Super. Ko da nisem prišel direkt iz puščavništva sem, ampak sem naredil tak lep prehod. S četkico ti pa lahko pokažem, kako to zgleda. Ja, zelo me zanima. Ker sem prinesel lih za to, ker sem predvideval, da boš radoveden. Ja. Četkica za zube. Čakaj, da še malo požgi, da še ščetkico za zobe vidim. Sam še to. Lej, še tako sem je malo bolj surovi obliki prinesel. Ja, malo bolj surova oblika, veš, tako trgaš z drevesa, ne, da ni že z plastične vrečke pa zapakirana. Ne. Okay. In pol kaj narediš? V bistvu tako naredim. Nekaj si jo Ja, zdaj je že malo bolj suha, tako da ne bo tako počela, kot če bi bila sveža, ampak tako jo primeš. Pa na eno, na drugo, na tretjo, na četvrto. Krc, ne, obrneš, spet naredi krc in potem obračaš v različne smeri, da se vlakna precepijo in dobiš tako stvar. Ja, okay, to sem razumel še iz tega. Kaj pa zdaj? Ja. Zdaj pa odlupiš ta lubje? Z nožkom lahko najprej tako postrgaš gor, da še malo razbiješ vlakna, to je ena opcija. Druga opcija je pa... A tak nožek je v redu? No, pa dobro, bo šlo. Mislim, boljše, če je malo trši material. Razumem, ja. Se to sem čisto tako, da pokažem. V glavnem malo bojo vlakna letelo tu po mizi. Ja, super. No, s takim potegom, ne? S takimi potegi, ki jih potem tudi z zobmi kasneje delaš, ne? Ampak na začetku ti z nožkom kažem,
Če si predstavljaš, ti v bistvu z zobmi tudi tak vlek delaš. Ne? Samo Ja. z enim zobom lahko potem tu ful oporo daš od spodaj, ne? Z zgornjim zobom pa Aha, z zobom ti potem zobom pa vlečeš. tako vlečeš in potem malo zasučeš, pa spet vlečeš, pa zasučeš, pa vlečeš in na ta način razbijaš vlakna, ne? Se lahko Ja. tukaj tudi probam, čeprav je suha, bo šlo. In ko je suha, bo... Ja, Čakaj, kaj vlečeš? Aha, z enim ga primeš, pa po zobu dol vlečeš s tem. z zobom drgnem. Zdaj ne bom mogel tako, viš kaj, vlakna so prekratka, ko je suha ščetica, ne boš mogel ste dobiti dol. Ne. Se čutim, Kdaj da malo je starejša? pretrdo. Ampak to dobiš na koncu. Aha, to je pa lahko, ne? Ja, to je pa mehka ščetkica, ne? Ja. Taka mehka Jaz sem mislil, da ker sem gledal te, da ti še tole vlupaš. Ja, lupim posebej za ljudi. Jaz sam rajši prežvečim to lubje, ker je dobro za lesni in pa za zobe. Tako da jaz ga z zobmi takole naredim. Pa od tega gre stran, pa je to to. Top. In potem, ko imam lubje, veš takole, lubje prežvečim. Ja. Jesen, to je grenek. Ja. In potem, ko imam tako ščetkico narejeno, ne, si zdrgnem zdaj. Super, no, s tem jaz nimam problema, to so meni zmer. Kot otrok sem pa to jedel, pa unjedel, Saj pa to. jedel in... Saj to potem vlačiš v ustih, Ja. malo popraskaš, ne, recimo za notranje zobe, za notranje stranje. Kako pa zadnjo stran? A ja, tudi, aha, tudi takole. Moram si svežo dobiti, ampak ja. Tako, no. To je to. Ja, top. Hey, thank you. Zaključimo. Ja.